Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubitelice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v še zadnjem aprilskem tretjem polčasu. V tednu, ki je za nami, sta na Celjskem v nižji rang tekmovanja žal izpadli dve košarkarski moštvi. Celjani bodo v naslednji sezoni igrali v tretji ligi, Laščani pa po 27 letih prve lige v drugi slovenski košarkarski ligi. Več o izpadu Laščanov s predsednikom kluba Bojanom Špilerjem, ki bo naš sogovornik v rubriki V središču. Ostanite v naši družbi. V 32. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Celja s 3-0 slavili na gostovanju pri Bravo v Ljubljani in dosegli bržčas ključno zmago za potrditev uvrstitve na mesta, ki v prihodnji sezoni vodijo v evropska tekmovanja. Celjani za drugim Mariborom zdaj zaostajajo le še za 2 točki, prav Mariborčani pa bodo jutri v Celju naslednji tekmec Celjanov. Celjani so mrežo Brava načeli v 30. minuti, ko je s strelom s približno 20 metrov v polno zadev Ikue Mesi. Ljubljančani so bili blizu izenačenja na začetku nadaljevanja, a je bil zadetek Martina Kramariča zaradi prepovedanega položaja razveljavljen. V zadnje pol ure je na sceno stopil celjski napadalec Aljoša Matko, ki je Orbaniča najprej premagal v 59. minuti. Za končnih 3-0 pa je bil uspešen še v 3. minuti sodnikovega dodatka. Končno je tudi meni steklo v tej zadnji fazi, malo mi je manjkala ta realizacija šans, upam, da bo zdaj do konca sezone šlo tako, kot je šlo danes. Celjani so do zmage prišli nekoliko lažje od pričakovanj in se z njo utrdili na 3. mestu prvenstvene lestvice. Да нет, не ожидали, понимали, что сопернику нужны очки, и хорошо, что игра так закончилась. Если бы в начале второго тайма гол этот засчитали, неизвестно бы, как все закончилось. Не би rekel, smo pričakovali težkega nasprotnika in če bi, naprimer, ta gol, kjer je bil prepovedan položaj, če bi obveljal, bi bilo zelo težko. Vedeli smo, da bo ena taka tekma. Pomembne bojo te druge žoge, vemo, kako Bravo igra. Danes smo dobro pobirali te druge žoge, iz njih tudi naredili si šanse in smo končno tudi zabili. Rumeno-modri so v spodnji Šiški večji del tekme imeli kontrolo nad igro. Še največ težav so z gostitelji imeli na začetku obeh polčasov. Но у нас и в начале первого тайма тоже первые минут 10 были проблемы, такие же, вышли нам, наверное, немножко неподготовленные. Тут prvi polčas smo imeli prvih 10 minut podobne probleme, ker smo bili malo nepripravljeni na to. Сели глубоко, потому что понимали, что нам нужно пространство, мы его лучше используем, чем когда прижимаем соперника к своим воротам. Ampak smo se spustili malo niže glih zaradi tega, ker smo vedeli, da potrebujemo več prostora spredaj za naše protinapade. Zmaga proti Bravu je bila za Celjane zelo pomembna pri lovu na evropske vozovnice. Pilipčukovi varovanci imajo pred zadnjimi 4 krogi, pred 4. Koprom 5, pred 5. Muro pa že 9 točk prednosti. Да еще 12 очей в копилке, это немало. Še 12 točk je na voljo in to ni malo. Naslednji konec tedna prinaša štajerski derbi med Celjani in Mariborčani. Vijoličasti bodo v Celju gostovali v soboto ob 20:15. Опять же, я же говорю, 12 очей в копилке. Это еще достаточно много, еще все может поменяться до конца чемпионата, плюс есть еще стыковые игры. Kot sem rekel, 12 točk je na voljo in do konca prvenstva se lahko spremeni še marsikaj in pri čemer so tudi medsebojne tekme. Oboji se borimo za to drugo mesto, lepše je končati drugi kot tretji, tako da zdaj gremo z eno dobro popotnico na tekmo z Mariboru, tako da jaz mislim, da če bomo odigrali tako kot danes, ne bo problemov. Potem, ko se je košarkarski klub Zlatorog leta 1996 uvrstil v prvo slovensko košarkarsko ligo, se po 27 letih od nje poslavlja. Laščani so v 25. krogu državnega prvenstva 84-90 izgubili na gostovanju v Rogaški Slatini in 2 kroga pred koncem rednega dela sezone izgubili vse možnosti za obstanek v prvi ligi.
Po zmagi Škofje Loke na Polzeli ter porazu Laščanov v Rogaški Slatini je postalo dokončno jasno, da Laščani kljub morebitnima zmagama na zadnjih 2 tekmah rednega dela sezone ne bodo zadržali prvoligaškega statusa. Čestitam domačinom na zmagi. Mi smo imeli veliko željo, da nocoj tu presenetimo v Rogaški. Na koncu ste videli, nam ni uspelo. V ključnih momentih smo bili premalo zbrani, premalo odločni, zgrešili ogromno teh odprtih metov, slabo izvajajo proste mete, tako da kaj več kot tega poraza niti nismo zaslužili. Že nekaj časa igramo z skrajšano rotacijo, s skrajšanimi igralci, ki jih pač več ni. Danes se je steklo po naših željah, mislim, da smo si to na koncu z borbo v zadnjih 10 minutah zaslužili. Hopsi so v direktnem dvoboju za obstanek na svojem parketu izgubili proti Škofji Loki. A kot se je izkazalo po tekmi v Rogaški Slatini, poraz zanje ne bo usoden. Nekateri fantje niso dali od sebe tisto, kar smo od njih pričakovali, kot da so se ustrašili pritiska, padli pod pritisk, se ustrašili današnje tekme. Tako da v bistvu z poškodovanim Vrankovićem, v bistvu brez njega, pri visokih igralcih, z 2 igralcema, ki sta dobesedno klecnila pod težo današnje tekme in z izredno agresivno in grobo igro nasprotne ekipe, pač enostavno ni šlo na domačem terenu. Sedaj ni več vse odvisno od nas. Upam na pošteno in korektno igro drugih ekip in želim Škofji Loki čim boljše nadaljevanje sezone. V Šentjurju je gostoval podprvak druge ABA lige Helios, ki je upravičil vlogo favorita in zmagal z 92 proti 69. Za Domžalčane gostovanje v Šentjurju po zaključnem turnirju druge ABA lige in pred dodatnimi kvalifikacijami proti borcu iz Čačka ni bilo enostavno. Kot sem sam rekel, izredno težka priprava na tekmo in proti Termam in sedaj proti Šentjurju, enostavno zaradi tega razloga, ker fanti so bili prazni emocionalno. Mislim, da smo se dobro pobrali, tudi želeli so zmagati. Res je, da smo zmanjšali količino informacij za pripravo na obeh tekmah, ampak jaz mislim, da smo delo prav z odliko. Je pa res, da bom rekel, narekovaj, da ne šlo na roko tudi to, da se je Dan poškodoval, brez njega so oni drugačna ekipa. Smo se malo bali te tekme, enostavno Oman se je poškodoval, Zemljiča ni bilo na tekmi, da bomo imeli skrajšo rotacijo, ker enostavno nisem videl, da bi vsi preveč igrali, ker imamo preveč pomembno tekmo naprej. In te glave, ki so bile očitno pripravljene danes, upam, da bodo tudi nadaljevale v Čačku na ta način. Hoče zmagati Helios, može ga 40 minut energično, borbeno in tudi pametno. Jaz ne bi zdaj zameril igralcem, da niso bili energični in borbeni, so pa bili nespametni v napadu. 13 asistenc, kompletna ekipa, od tega Martin 4 v prvem polčasu. Je zelo premalo in to odgovarja ekipi Heliosa, se pravi igranje na silu, brez dosti podaj in dobrih blokad, kar oni z lahkoto kaznujejo. Mi imamo svoje probleme skozi celotno sezonu. Brez Martina smo počeli v napadu, on se danes zvil gležen, nekaj po drugem polčasu. Nek impuls smo imeli, uspeli celo izenačiti proti koncu tretje četrtine, potem pa spet nespametni napadi in tisto, kar smo se najbolj bali in kar se je dogajalo že tretjo tekmo proti Heliosu, 20 točk iz kontranapadov, ob tem, da je naša klub dala 3 točke, njihova pa mislim, da preko 30. Ko je bila tekma nekako neodločena, ste pretiravali igralci, seveda, z akcijami 1 na 1. Ni bilo razpoloženih košarkarjev, praktično samo 3 med strelci, na koncu še Krejk priključil, tako se ne more igrati. Tako, ni bilo kolektivne igre, Helios se je prevzemal in mi imamo sistem, kaj delamo takrat, ampak tega danes nismo delali, mogoče bomo spet na treningu, ampak na treningu to nič ne šteje. Ste že seveda v končnici, v četrtfinalu, nekako že pogledujete, čeprav so na koncu še 2 tekmi. Kakšne so želje, kakšne so cilji, kakšne so sploh pričakovanja? Ja, če hočemo dobiti Šenčur, ki je mogoče najslabša ekipa, dobra ekipa, ampak najslabša od teh 3 opcij, da ne rečem 4, če bi bili 7 slučajno, sprem moramo zmagati zadnje 2 tekme. Če zmagamo samo zadnji, potem ne vem, v vsakem primeru bomo outsideri v tem play-offu. Preveč kombinacije, da bi karkoli planirali, tako da zdaj, če teda gremo v Šenčur, poskušati presenetiti, kar nam je že uspelo enkrat v začetku sezone, pa upamo, da se bomo nekako stabilizirali in probali še enkrat to narediti.
Celje je bilo po zaslugi Freestyle kluba Celje prvič v zgodovini gostitelj državnega prvenstva v akrobatiki na Veliki Ponjavi. V dvorani prve osnovne šole je nastopilo več kot 200 tekmovalcev iz 13 slovenskih klubov. Na prvenstvu so uspešno nastopili tudi tekmovalci kluba organizatorja. Edini naslov državnega prvaka je med Cicibani dosegel Niko Mahmutovič. Starejši deček Janez Rade je bil 7., mladinec Jakob Leskovšek pa 4. Urh Skamen, ki je sodil med favorite v absolutni kategoriji, se po storjeni napaki ni uvrstil v finale in je tekmovanje končal na 9. mestu. Nastop je bil soliden, druga vaja sem je ponesrečila na sredini, ampak nastop kot konec je bil v redu, tako soliden. Skamen je v letošnji sezoni sicer osvojil naslov državnega prvaka med mladinci na Mali Prožni Ponjavi. Letos so bili rezultati tako mešani. Državno prvenstvo na malem trampolinu sem osvojil prvo mesto, odprto prvenstvo na malem trampolinu 3. Velik trampolin letos ni naklonjen tako lansko leto, sem bolj ponesrečen, ko pa uspel, ampak vse pobiramo, bo boljše čez sezono. Kje so razlogi za težave na velikem trampolinu? Verjetno ne dosti zbranosti, malo več treningov bi lahko Veliki Prožni Ponjavi posvetili, ampak v momentu tistem pač se po nesreči se zgodi. Še imamo veliko tekem pred sabo, bomo na unih pokazali. Kaj vas je pravzaprav zaneslo v ta šport, odkot ljubezen do tega športa, mogoče beseda dve o dosedanji karieri? Še preden sem začel trenirati ta šport, sem doma imel trampolin in sem rad delal salto pa to in vedno sem hotel še malo več. In sem najel ta klub, se vpisal in ne obžalujem. Uživam v tem, že 4 leta treniram, sem dokaj uspešen in super je. Kaj svetujete mladim, recimo, za kakšen šport gre, komu bi ga priporočali? Ja, zahteva veliko discipline, veliko trdega dela. Ja, v bistvu to dvoje, kdor ima rad adrenalin, to niso enostavni triki. In ja, kdor ima rad adrenalin pa disciplina v glavnem. Veliko discipline je tukaj v tem športu. Pogled naprej, kakšne so vaše želje, mogoče tudi sanje pod narekovaji v tem športu? Ja, uspeh na mednarodnih tekmovanjih, par sem se jih že udeležil, nekateri je bil uspešen, nekaterih ne, ampak evropsko prvenstvo in širše, to je cilj. Niko Mahmutovič je z odliko opravil z nastopom v cicibanski kategoriji. Fajn je bilo. Kak si izvedel tvoj program? Enostavno, sicer po celem tednu ležanja v postelji. Zakaj si se ti odločil za ta šport? Povej nam, kdo te je navdušil? Navdušil me je moj brat Tijan, ki je sicer delal salte na trampolinu in sem potem jaz začutil, da tudi jaz bi to rad. Kaj pa rezultati, do zdaj si že kaj velikega dosegel? To je bila moja 4. zlata medalja. Kaj pa načrti za prihodnost, kaj bi si želel? Da ostane še tako naprej kot je, 2., 1. mesta, 3. Sam da uživaš v tem. Zelo zadovoljen, moram reči, da imamo kar nekaj začetnikov in so se dobro odrezali, dobro so klubovali tremi. Moram pa pohvaliti našega Nikota, ki je ponovno na državnem prvenstvu zasedel 1. mesto. Že lansko leto je osvojil veliko prvih mest, tako da vidim, da je letos tudi kljub temu, da je bil še pred 2 dnevoma bolan, je odlično začel svojo sezono. Alfa in omega celjskega kluba Franc Grahek je bil z izvedbo tekmovanja zelo zadovoljen. Moram tudi povedati, da glede na veliko število tekmovalcev, imamo prek 200 tekmovalcev in tekmovalk, poteka celotno tekmovanje brezhibno, brez težav. To se lahko zahvalimo naši računalniški ekipi, našemu Urošu in pa Rolju, ki odlično vladata računalniške sisteme in pa ocenjevalne sisteme, tako da po njihovi zaslugi in seveda celi ekipi, ki je pomagala tole postaviti, starši, moram reči, da zadeva brez napak poteka. Celjski klub se je za organizacijo državnega prvenstva prijavil tudi zahvaljujoč pogojem, ki jih ima na voljo v dvorani prve osnovne šole. Dvorana je več kot primerna za ta, lahko bi naredili kamot mednarodno tekmovanje v tej dvorani. Že 2019, ko smo imeli tu mednarodno izobraževanje, veliki trampolin in dvojni mali trampolin, že takrat je bila ideja, da bi lahko tu delali večje tekmovanje, tako da
dvorana je čudovita. Na prvenstvu so sodelovali tekmovalci iz 13 slovenskih klubov. V bistvu je tekmovalcev tukaj, kot je običajno na tekmah. Ja, je tale obdobje zdaj, ko so pač te bolezni sezonske, ampak moram reči, da je tekmovalcev več kot dovolj. No. Nekaj jih je odpovedalo zaradi bolezni, ampak drugače pa to je tu nekje število med 200-250 na teh tekmovanjih. Za celjske organizatorje je bila organizacija državnega prvenstva na nek način tudi generalka pred drugim odprtim prvenstvom Celja, ki ga bodo organizirali v mesecu oktobru. Oktobra imamo že drugo odprto prvenstvo Celja, tako da je generalka, v bistvu je utrjevanje znanja, ker lansko leto smo že imeli prvo odprto prvenstvo Celja, tako da počasi nabiramo izkušnje, tako da z leta v leto smo bolj izkušeni in smo boljši pri organizaciji. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. OK LED prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanjske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED, salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED, ko svetloba spregovori. Takole, drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih smo v srednji rubriki v središču, nocoj jo namenjamo košarki. V tem tednu sta dva kluba z Celjskega žal izpadla v nižji rang tekmovanja. Celjani po 9 letih zapuščajo drugo ligo in bodo v prihodnji sezoni igrali v 3. slovenski ligi. Laščani pa so kar 27 sezon igrali v najvišjem slovenskem rangu, torej v 1. ligi, in bodo v prihodnji sezoni drugoligaši. Dva kroga sta sicer do konca rednega dela košarkarskega državnega prvenstva, potem pa najboljših 8 moštev čaka še končnica. Predsednik Laškega kluba Bojan Špiler je naš gost v našem studiu. Dober dan, dobrodošli. Lep pozdrav. Pred sezono seveda jasno so bile želje drugačne, višje, nažalost se na koncu ni izteklo tako, kot ste si želeli. So bili zadnji dnevi burni, tudi naporni za vas kot prvega moža kluba zdaj po selitvi v nižji rang tekmovanja, ko je po tekmi v Rogaški Slatini dokončno postalo jasno, da žal ne morete več obraniti prvoligaškega statusa. Ja, res so bili burni. Zdaj pred sezono smo tule sedeli, pa smo rekli osnovni cilj obstanek, tisti tihi cilj četrtfinale.
Vsi smo verjeli, da nam lahko uspe. Jaz sem upal v obstanek res sem upal, da bomo odločali v Podčetrtku. Žal se je zadeva obrnila že v Rogaški, da je zadeva bila zaključena. Ja, seveda, normalno, bili so težki, seveda, družabna omrežja in vse posoten kup ljudi, ko so po bitki generali in ko vejo, kaj bi bilo treba storiti, vse to vsi vemo, ampak pač v športu je tako, da nekdo mora izgubiti, nekdo mora tudi izpaditi. Nam se je žal to naredili, zdaj potegnili smo neke poteze že za naslednjo sezono, oziroma jaz sem v 10 minut po tekmi Rogaški v upravnem odboru že ponudil svoj odstop, kateri zaenkrat ni bil sprejet, oziroma upravni odbor ga ni sprejel. 24. maja je skupščina, tudi tam se bo glasovalo o moji zaupnici, tako da vsi tisti na državnih omrežjih, ko so selektorji pa predsedniki, bojo imeli možnost pa priti pokazati svoje znanje. Sam pa niti ne obupujem, jaz pravim, vsaka stvar je za nekaj dobrega. Seveda v drugi ligi se bomo borili, bomo cilj vode, ker v naslednji sezoni se vrnemo. Jaz upam, da bomo izklesali jedro laških fantov oziroma fantov iz okolice, kateri bojo lahko tudi potem v prvi ligi, če se tja uvrstimo, nosili določen del bremena, kar je bilo letos težko. V prvi ligi je težko 3-4 mlade fante potisniti v spredje, pa od njih zahtevati, da pač igrajo v tem prvoligaškem statusu. Zato smo tudi tekom sezone kar nekaj igralcev izkušenih pripeljali, naprimer Vojsinoviča pa Lorbka. Imeli smo dosti nesreče, ampak ni zdaj tu, da jokamo, pač izpadli smo, letos smo bili najslabši, glave moramo dati gor, pa narediti vse, da bo klub na zdravih temeljih se ponovno pobral. Že ste omenili nekaj razlogov, verjetno boste seveda naredili analize, pa vendarle nekako takole na prvo žogo, kaj je pravzaprav skupek vsega tega, kar je pripeljalo na koncu do tega rezultata. Omenili ste moštvo, da je bilo v začetku sezone malce drugače sestavljeno, odšli so potem Maček, Markovič, Hadži Selimovič, prišli Lorbek, Vojsinovič, Bejli, Samojlovič, skratka tudi kar nekaj menjav ste naredili v igralskem kadru. Ja, mi smo si zastavili pred sezono že letos, da bomo imeli mlado ekipo. Žal Maček pa Hadži Selimovič se nekako nista ujela z ekipo oziroma s trenerjem. Zdaj Markovič je druga zgodba, on je bil pripeljan kot nosilec, pač to v teh začetnih krogih tega ni pokazal, zato je bila menjava nujna. Na poziciji 4 smo rabili nekega nosilca, pripeljali smo Adrija Bejlija, kateri se je pokazal kot zelo dobra okrepitev. Tekom sezone smo potem videli, da pač rabimo izkušenega playmakerja. Danijel Vojsinovič je dalen, zato on je tudi ekipo v bistvu, bom rekel, preporodil. Tudi tisti, ko spremljajo, pa spremljate košarko, ste videli, da so naši igralci od Bejlija do predvsem Jana Copota še napredovali s prihodom Danijela in mislim, da on bil izredno dodana vrednost. Žal pa se nam je zgodila ta poškodba Domna Lorbka, pač ni mogel več odigrati zaradi težav s kolenom, tako da ta izkušeni igralec nam je definitivno manjkal, pa predvsem mislim, da je tudi ta poškodba iz začetka sezone prvega centra Klemna Smrekarja, da nekako se ni sestavil do konca sezone, čeprav jaz verjamem, da gre za kvalitetnega centra, ko bo v prihodnosti pokazal, da lahko igra dosti boljše, kakor je letos v Laškem. Če gledamo čisto iz rezultatskega vidika, se zdi, da je bilo ključno, da ste proti tistim neposrednim tekmecem več ali manj izgubljali, premagali pa tudi nekatera moštva, ki so na vrhu prvenstvene lestvice. Tako Škofjeločani kot Polzelani ste medsebojno imeli negativen izkupiček zmag in porazov. Ja, žal, prevečkrat sem imel občutek, da smo se mogoče ustrašili tekme, kjer je bila zmaga nujna. Zdaj, daleč najboljša tekma, kar smo odigrali, za moje pojme je bila tekma proti Krki v Novem mestu. Igralci so bili sproščeni, fokusirani, odigrali so dobro tekmo. Seveda na tekmi proti Krki nimaš kaj izgubiti, lahko samo dobro odigraš. Za tisto tekmo je prišla tekma s Šentjurjem, za kar še vedno trdim, da niso toliko boljši od nas, da odloča dnevna forma, ampak tam smo pa padli na prvem izpitu, sebi se verjetno drugače obrnili, če bi to tekmo dobili. In vse preveč je bilo teh tekem, teh, bomo rekli, malih tekem, ko jih je treba dobiti, zrudariti, pač karkoli se sfajtati, pa nam žal
vedno za kanček nekaj zmanjkali. Tako proti Polzeli v Laškem zdajle, tako proti Rogaški v Rogaški Slatini. Bili smo blizu, ampak po drugi strani daleč. Je mogoče ena od pod narekovaji težav tudi ta, da zaradi zasedenosti dvorane ponovadi sezono odprete z 5, 6, 7 gostovanji. Trener Pipan je na začetku sezone opozarjal, da na nek način tudi to je težava. Ja, seveda, mi se tekom cele sezone smo se ukvarjali z dvorano. Dvorana je kar da zasedena, pač takrat se seliš malo Celje, malo po šolskih telovadnicah. Normalno to ekipi neko rutino je zbija. Na začetku vedno začnemo z nekim 3-4 gostovanjem. Zdaj, če na teh gostovanjih uspeš potegnati neke zmage, je zadeva sicer zelo v redu, če pa zgubiš, priješ pa nek niz, ko si v neki črni luknji in seveda bolj prije domača tekma, ko je skar obvezna za zmagati. Igralci so pod pritiskom, zgubiš domačo tekmo in pa se to kar pelalo. Ampak žal, takšna je realnost. Termana Laško ima dosti športnih dogodkov. Dejstvo je, da tudi v bodočnosti bo tako. Mi se bomo temu mogli prilagoditi. Verjamem, da tudi druge ekipe, vem, da tudi Podčetrtek ima podobno težavo. Pač igralci se morajo na to navaditi in to sprejeti kot dejstvo. Takoj po izpadu ste se razšli s trenerjem Alešem Pipanom. Beseda dve o tej odločitvi, mogoče tudi pod vprašanje, zakaj niste počakali do konca sezone, je bila to vaša, njegova želja? Ne, jaz z trenerjem smo govorila, jaz sem sicer pričakoval čisto iskreno, da bomo v nedeljo po tekmi Rogaški oba dva ponudila odstop. Pač trener Pipan se za to ni odločil, zato smo se v upravnem odboru odločili za prekinitev pogodbe. Pač te dve tekme zdaj ne igrajo več neke vloge, razen da se odigrajo. Tudi tekmo zdaj proti Škofji Loki jutri igramo še polni zasedbi. Proti Podčetrtku 100% ne bo Bejlja, kateri odhaja domov. Bomo še videli, kako bo s Samojlovićem. Predvsem zadnjo tekmo bodo dobili mladi iz razloga, da vidimo, kaj se bo pa zgodilo, če oni dobijo malo več minutaže v kosu, da vemo tudi za naslednje leto. Tako da pač nekaj je bilo treba ukreniti, po izpadu smo pač mogli določene poteze potegniti in normalno prvi, kateri za športni neuspeh odgovarja, je trener. Zato smo šli v prekinitev. Glavna odgovornost pa seveda je pa na predsedniku, konec koncev jaz sem tisti, ki odgovarjam za celoten klub, zato tako sem rekel, ponudil sem odstop, ni bil sprejet, bomo videli, kako bo na skupščini. Mogoče se najde ekipa, ki bo imela drugačno vizijo, zrihtala večjo finančno, več financ. Vsekakor pa, kolikor pa teh ljudi ne bo, jaz verjamem, da z večino upravnega odbora bomo ostal in v tem primeru bomo naredili plan čimprejšnje vrnitve v prvo ligo. Sta se s trenerjem kaj srečala po tej vaši odločitvi, kako ste se pravzaprav razšli, če čisto po domače vprašam? Ja, dobila smo se v Treh lilijah, se pogovorila normalno, razumel odločitev, seveda ni bil vesel, noben ni vesel. Verjetno je že imel tudi plan za naslednjo sezono, kako bi se lahko vrnil, ampak pač odločitev kluba je, da iščemo trenerja, ker bodo tudi igralci mlajši, da iščemo tudi mlajšega trenerja. Imamo že nekaj imen na vidiku, z nekaterim se bomo zdaj začenjali pogovarjati, vsekakor bi pa jaz rado 24. maja, ko je skupščina rešil vprašanje trenerja, se pravi, kdo podpisa pogodbe, da vem, kdo je in da lahko skupščini tudi povem, kdo bi bil ta trener in kakšna bo vizija v naslednji sezoni oziroma vizija v naslednjih 3, kolikor še meni mandat traja. Kdo bo zdaj vodil ti dve tekmi, zadnji? Ti dve tekmi, Jure Pristonik bo kot glavni trener, Domen Drobnemu bo pomagal kot pomočnik. Bila sta zdaj sezono pa pol z trenerjem Pipanom, verjamem, da sta dobila prepotrebno znanje, ker tu trenerju Pipanu ne moremo očitati znanja, je vrhunski trener, kateri je znanje prenesel na igralce, ampak se pravim,
situacija je pa takšna, da v vseh klubih se pač take stvari zgodijo. Omenili ste družbena omrežja, omenili ste verjetno številne klice, komentarje v zadnjih dneh. Kaj pa glavni pokrovitelj in lokalna skupnost, ponovadi sta to pomembna faktorja v vsakem klubu, v vsakem okolju, kako sta ona dva sprejela to dejstvo, da se selite v nižji rang? Ste že imeli kaj pogovorov tudi na to temo? Zdaj z glavnim pokroviteljem Pivovarno Laško Union imamo še enoletno pogodbo, tako da jaz verjamem, da tu neke spremembe ne bo, da bo ostalo. Nismo se še slišali, v naslednjih dnevih se bomo tudi pogovarjali z drugim glavnim, kateri nam je zelo pomemben, predvsem pri nastanitvah in prehrani Termana Laško. Tudi tu upam, da bojo razumeli, da jih potrebujemo, da brez njih resne košarke v Laške ne more biti. Pač jaz v teh 4 letih, kar sem zdaj tle, vidim, da košarka v bistvu zelo malo ljudi zanima. Meni je to žal. Jaz sem bil vesel, ko smo napolnili, ko bom rekel, smo nekih 200-250 ljudi imeli na lokalnem derbiju z Hopsim, tudi igralci so čisto drugače odigrali. Drugače kruta realnost pa je, da nekega težkega zanimanja gospodarstva v Laškem pa tudi navijačev ni. Jaz verjamem, da so navajeni na Euroligo, na močnejše tekmovanje, na ABA ligo, pa pač takšna je zdaj realnost. Jaz upam, glede na to, da bo ekipa v naslednjem letu dosti bolj mlada, dosti bolj laška, bom rekel, ker bojo tudi laški igralci imeli kar pomembno vlogo, da bojo vse tle prišli gledalci in jih spodbujali, ker vse prevečkrat je bilo pa nekega negodovanja, pa pač slabe volje strani navijačev, ko so pač gledali. Ampak igralci, trener, vsi mi, ko smo v klubu, verjemite, da smo se trudili, da bi tekme zmagovali, da ne bi izpadli, pa pač se tako naredi. Zdaj smo nekako pokomentirala ta rezultatski vidik te sezone, kaj pa tisti drugi, ki je seveda tudi pomemben, finančni, ste na tem področju uspeli pripeljati sezono pozitivno do konca? Ja, sezona bo pozitivna. Mi smo nekaj težav zdaj zadnja 2 meseca z nekaterimi nakazili, ampak vse je v redu. Sezona se bo pokrila oziroma je finančno vzdržna, vse tako smo tudi delali, vse drugače bi v nasprotnem primeru še kakšnega igralca verjetno pripeljali, ampak če ne moreš finančno slediti zahtevam, pač ne moreš, pač odigraš s tistim, kar imaš. Jaz še zdaj trdim, da ekipa je bila dosti kakovostna, pač splet nesrečnih okoliščin je bilo, tako da v minusu ne bomo, da bi, in to je bilo tudi moj glavni cilj, jaz se skozi tega držim, da zdravo jedro, predvsem finančno v klubu držimo, ker ni nobenega razloga, da bi klub zadolžil, da igraš, ne vem, mogoče tudi četrtfinale ali mogoče celo polfinale, naslednjo sezono ali pa 2, pa ne moš niti v mlade vlagati. Rekli ste prej, Laško je igralo v Euroligi, bilo je na zaključnem turnirju ABA lige v polfinalu pokala Radivoja Korača, osvojili ste pokal leta 2004, tudi številna finala državnega prvenstva, nazadnje leta 2016. Kaj je po vašem mnenju vendarle bilo ključno, da je potem prišlo do tega padca? So to zgolj finance, ki vemo, da so nekoč bile na povsem drugi ravni kot danes, ali še kaj drugega? No, finance definitivno, zdaj se pogovarjamo o neprimerno manjšem denarju, neprimerno manj sponzorjev, to je definitivno, zdaj jaz ne bi ocenjeval za tuk sezon nazaj, ampak definitivno smo imeli tudi nekega svojega jedra, nismo imeli, kar jaz mislim, da za vsak klub, predvsem na takem rangu, ko smo mi, je to izredno pomembno. Tudi v bodočnosti se bo verjetno pokazalo tudi pri nekaterih klubih, tisti, ko nimajo svojega zaledja, svojih 5-6 igralcev, ko lahko v prvi ligi igrajo, bojo težko preživljali, razen če bojo imeli izredno finančno sredstvo. Jaz sem vedno pristaž našega jedra, seveda v prvi ligi je to bilo težko, ampak mislim, da je predvsem to, čeprav v Laškem se je z mladim vedno dobro delali, se pravi, do teh mladinskih kategorij so bili vedno dobri rezultati, tudi v letošnji sezoni ekipa 18 zaenkrat še ne pozna poraza. Jaz ne bi rad zdaj naprej govoril, da bomo prvaki, kar cela Slovenija govori, se veste, Final Eight je ena tekma, se ti zalomi, imaš slab dan, pa
je konc s tem. Ampak pokazali so v svojih kategorijah, da so lahko. Nekateri od teh igralcev so tudi v članski ekipi že letos dobili priložnost, izkoristili, tako da jaz verjamem, da v naslednji sezoni bo tekmovanje v drugi ligi za njih še bolj dobrodošlo, če seveda ne bo imel kdo kakšnih želj po odhodu ali podobnih stvareh, ker da bo mislil, da je pač druga liga preslaba za njega. 24. maja bo torej skupščina, tam boste, če sem vas dobro razumel, še enkrat ponudili vaš odstop, če ne bo sprejet in če boste še naprej vodili klub iz Laškega. Kakšna bo vizija, v katero smer, na kakšen način, kako si vse skupaj zamišljate? Ja, tako sem rekel, zdaj sicer to moja vizija bo 3. maja imamo tudi sejo upravnega odbora, kjer jo bom predstavil. Predvsem ta vizija bo, da se drugo leto takoj probamo vrniti v prvo ligo, ker za moje pojme še vedno najlažje v prvem letu to narediti kot v 3., 4. To je prva stvar. Druga stvar je, da naredimo svoje jedro. Spravi te igralce iz U18, dodati še kakšnega slovenskega mladca. Seveda, obvezno bo treba pripeljati 3-4 izkušene igralce, ker tudi druga liga ni kar hec. In potem vizija, konstantno delo z mladimi, tudi tle bomo mogli v nižjih selekcijah, težave so s trenerji, konec koncev na tem našem območju je zelo malo trenerjev, naenkrat postali in jih težko najdemo, bo mogli malo pogledati širom po Sloveniji, da pol konstantno pridodamo igralca ali dva vsako sezono v člansko ekipo, ker tudi če se vrnemo v prvo ligo, dvomim, da bojo finance nenormalno večje, kar pomeni, da za svojim jedrom 5-6 igralcev in s 3 okrepitvam, zdaj to tujci ali Slovenci, da se da pa prvo ligo igrati. Videli pa bomo tudi, kako bojo drugi klubi sledili temu trendu. Če predpostavimo, da boste še naprej vodili klub, če zdaj vendarle nekaj rečemo tudi o igralskem kadru, verjetno bodo ključ dogovori s temi 3 reprezentanti letnika 2005, ki nosijo tudi to moštvo, ki ste ga omenili v 18. Že lahko kaj rečete na to temo, jih boste uspeli zadržati ali jih bo zvabil kakšen večji, bogatejši klub? Ja, zaenkrat mi smo vsem 3 ponudili pogodbe, tako da jih bo lahko zdaj pregledati, nekateri že imajo menedžerje, nekateri nimajo. Jaz verjamem, da vsaj eno sezono bojo ostali, konec koncev še vsi grejo v 4. letnik srednje šole, ne verjamem, da bi v tem času menjali sredino, kako bo mu naprej, bo verjetno tudi odvisno od statusa našega kluba. Seveda pa to, mi jim želimo v Laškem dati možnost za razvoj, če se bojo odločili, da bojo kamorkoli šli, če bojo videli, da bojo nekje drugje lahko igrali, se bojo pač tako odločili. Mi že imamo nabor igralcev še tudi za njimi, tako da brez igralcev ne bomo ostali. Pa tako sem rekel, mi se bomo zdaj obrnali malo tudi po slovenskem trgu za mlade slovenske igralce. Bi pa jaz tu rekel, mi neke nabore delamo, ampak še vseeno bomo počakali na izbor trenerja, ker je tudi zelo važno, vsak trener potegne pač nekaj igralcev za sabo, pa tudi prav je, da ima trener tisto vizijo igralsko. Seveda, da upošteva tudi našo vizijo glede fantov iz Laškega, zraven pa dodati tisto, kar more. Predvidevam, da tujci in ti starejši košarkari so verjetno imeli enoletne pogodbe. Kakšen je status Sopota, ki je nekako precej eksplodiral v tej sezoni? Ja, Jan ima sicer z nami še enoletno pogodbo, sicer ima en okenček glede odškodnine, da je v tistem času odškodnine pač nima, tam je nek rok. Jaz močno dvomim, da bo Jan Sopot ostal v Laškem, že tudi če bi mi v prvi ligi ostali, jaz mislim, da je on letos pokazal, da si zasluži rang više. So že neki stiki tudi do nas prišli, kdo bi ga želel, ne bi jaz v klubu, to je prav, da bo Jan sam povedal, ko bo čas. Zato jaz mu res želim, da bi napredoval, da gre stopnjo više. Jaz bom najbolj vesel, ker to pomeni, da smo svoj posel v Laškem naredili. Jaz verjamem, da je tudi on klubu hvaležen, da mogoče se kdaj kasneje še srečamo,
tudi v našem klubu. Za Jana si ne bil potrditi, zdaj mi se bomo pogovarjali s Klemnom Smrekarjem, on še ima tudi pogodbo, ampak vprašanje je zdaj, kako bo ta z agentom se odločila, glede na to, da smo v drugi ligi. Močno upam, da kapetan Miloš Milković, da bo v tej drugi ligi še eno sezono zdržal, on je zelo pomemben igralec za garderobo. Še vedno, dobro, mogo je letos tudi po 30-35 minut igrati, ampak jaz mislim, da 15 minut je on še vedno sposoben. Upam, da se bo v skladu z vizijo trenerja, kdorkoli že bo. Potem se pravim, te tri naše reprezentante, imamo tudi mladega Vukotiča, ki prihaja, pa še kakšnega mladega. Seveda bo treba pa nekaj ukrepitev najditi. Jaz upam, ne vem, Klemen Požin, mogoče tudi, da bo ostal. Dvomim za Danijela Vesinoviča, kakšne so njegove želje. Jaz verjamem, da on še ima cilje više kot so druga liga, ampak se pravi, počakamo zdaj še te dve tekme, pa se bomo z igralci usedli, vprašali, kakšne so njihove ambicije in pa bo vse skupaj lažje. Naključje je nekako hotelo, da v istem tednu v nižji ranki spadeta dve moštvi iz Celjskega, kljub temu bo to območje še vedno najštevilčnejše v prvi ligi s 4 klubi, ampak vendarle, kaj to pomeni zdaj za sama razmerja v regiji, torej en klub iz druge v tretjo, eden iz prve v drugo ligo, bo to kaj bistvenega spremenilo na tem mikrozemljevidu v naši regiji? Ne vem, jaz mislim, da ne, no, ampak meni žal Celja, glede na to, da je imel vse v svojih rokah, da je na koncu izpadel, sem se že kar malo veselil tudi kakšnega lokalnega derbija, ali pa tako je naš sekretar rekel, vsaj nekam, kamor lahko gremo vsak s svojim avtom, ne. V drugi ligi so gostovanje kar zahtevna, skar bolj kot v prvi ligi, ne. Tako da ne vem, kakšna bo zdaj vizija v Celju, dolgo se že tudi pogovorili, že pred mano, da bi bila mogoče kakšno dobro sodelovanje, združitev Laškega in Celja, mogoče dobra, zdaj nekih kontaktov z vodstvom Celja nimamo, mogoče tudi na tem področju delati, ampak ne vem, kako oni razmišljajo, vsekakor je pa bazen štajerskih klubov, če rečemo, ne vem, nekih 35-38 km radiusa, kjer je 5 klubov igralo v prvi ligi, ob tem še Celje v drugi, ne vem, čujem, da ima tudi dvojnik ambicije za drugo ligo, se pravi spet neka koncentracija igralcev je tle dobra, mislim, pač se igra dobra košarka, 3 klubi z Celjskega se tudi borijo za četrtfinale. Polzela je tudi izredno blizu, ima kar izkušeno ekipo. Tako da jaz mislim, da nekih razmerij ne bo podrl, predvsem pa želim, da se mi že v naslednji sezoni vrnemo, da smo spet tista najmočnejša regija, ker zdaj očitno nas bo kar hitro sledila tudi Gorenjska regija. Mogoče za konec še ena generalna ocena te sezone, sicer ni končana, ampak bolj ali manj je v tem rednem delu so stvari jasne, pred nami seveda še končnica, letos je bil sistem drugačen, kako ste klubi, ki ste seveda najbolj vpeti vse skupaj videli to sezono, kaj je prinesla slovenski košarki? No, predvsem ta sprememba tekmovalnega sistema se mi zdi, da je pozitivna, da ni več te lige za prvako, lige za obstanek, tle ni pol nekih kalkulacij. Mislim, da je sistem bolj pošten, sicer zdaj težko to jaz rečem, ko smo glih v tem sistemu izpadli, ampak mislim, da to gre gor. Bo pa mogla Košarkarska zveza se zelo potruditi. Jaz mislim, da odnosa do košarke, do prve lige ni nikakršnega, no. Se berem tudi podobna zadeva za žensko košarko, pač živimo v bistvu na račun moške reprezentance, na račun Luke Dončića, hvala Bogu, da ga imamo, ampak če liga ne bo postala atraktivna, če na tem Košarkarska zveza ne bo nekaj naredila, jaz mislim, da tudi Luka Dončića več ne bomo imeli. In tle pač prvi, za moje pojme je pač preveč tujcev, preveč mladih slovenskih fantov, ko zaključijo slovensko ligo, mladinsko ligo, se pač odloči, da preneha, da grejo študirati, nekateri se odločijo za drugo ligo in ne pridejo v prvo, ker je klubom lažje pripeljati 4 tujce, zagarantirati nek rezultat, mladi sedijo na klopi.
Ampak jaz upam, da se bo to spremenilo. Je Košarkarska zveza zdaj tudi naredila določene premike s temi prenosi, s televizijskimi prenosi, tudi vse na spletu, ampak še vse jaz mislim, da bi lahko si malo za vzor vzeli nogometno zvezo, ki se malo drugače dela. Zdaj vsi rečejo, tam je dosti več denarja, v redu, to jaz razumem, ampak lahko tudi z manj denarjem na manjšem nivoju naredimo kakšno dobro stvar. Bojan Špiler, hvala za obisk, hvala za vse te informacije, srečno naprej, tako ali drugače, v eni ali drugi vlogi, odvisno, kaj se bodo odločili delegati na skupščini vašega kluba. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji tretji polčas. Jutri bodo naše kamere tudi v Laškem, tako da si boste lahko v neposrednem prenosu ogledali dvoboj Laščanov in Škofjeločanov. Bomo pa tudi na tekmi ženskega rokometnega državnega prvenstva. Ogledali si boste lahko srečanje med celjskimi Mesninami in Krimom Mercatorjem. Za danes pa toliko. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Nasvidenje ponovno prihodnji petek ob 20. uri. Lepo se imejte in lahko noč.